Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Sobotna noč je že nekaj minut nazaj se je končal dvoboj, fantastičen dvoboj med Zavcem in Jengojanom. Seveda sem obiskal dvorano Tabor, ampak ko sem se odpravljal domov, sem prestregel sporočilo na klicni center, da se je v Goriški ulici vnel prepir med dvema sosedoma, da je tam že policija, ki posreduje, zato sem pravkar prihitel na to mesto. Aha, vidim, tu zunaj je gneča, par ljudi, bom kar pristopil. Dobro večer, reporter Milan, pardon. Občan, obravnavamo dogodek, tu prvim, če se odstranete. No, vete, gospod policaj. Vrede, odstranite se, ker imam postopek, tu poteka. Dobro, kaj zdaj, taki cirkus, še nis nič narejo, no, kaj zdaj ste mi še medije, sem spustil, jaz znam, on verjetno, no, pa za nič, pa imate kaj bolj pametnega za delat. Ljudi kradejo, vse živo dela, zdaj pa tu za tako, mija sma rešila, sosedom, kaj sma imela, sma rešila. Aha, sosedski spor? Mislim, spor. Ne, sporazum, samo tako smo zgladili, tako da ne, ti piši beležko nič, jaz ne plačo nič. Valter, pa kaj se lažeš? Je, kdo pa ste vi? Žena, sem jaz njegova. Ne mešaj se ti. Ja, če pa sem vmešana. Gospa Pliveršek, še enkrat počasi, kaj je bilo? Ne bo ona govorila, ker ona ni bila, kaj za njo sprašuješ ti? Ne, te pa ne kasiraj, ne, nič, vidaj ne vrano, veča na papir, kaj si smeša ti. Kdo ima papir, ti si normalo, zdaj si pa napište, tak je bilo, gledal je boks. Jivč ne bil takže, da je v prvi rundi vazo v steno vrgo. Potem sem se jaz rečil umaknil, sem samo v kuhno slišala, kak se je razburjal, kak je oni svija, kak je zanalaz z glavo vdaro, kak bo vse ubil. Pol pa je domnevno ču soseda Kocbeka, fajn človek, mirn, res. Enkraten sosed, njega je čuda za onega drugega, pa je navijal. E pa je, navijal je za njega. Samo to je nemogoče. Ja pa se sma rešila. Gospod Plivešek, kaj imate sploh vi za reševat? Človekova pravica je, če hoto za onega navijate, pa za onega navijal. Nijate vi kaj reševat tu? Ja samo te pa ne morem imeti dobre velišča, razumete, policaj? Te pa najdol se seli, koze ovce, ali tako te oni ne, vem, te pa te moramo to rešiti. Vakali že, kaj smo te papire dali? Pa kaj si blesa, on je bolj dolgo tu, ko mi dva! Daj lape, drži, ne se mešaj, ti ti pravi, nič ni bilo zgradili, smo vgasni ti to. Sej nimam. No, gospa Pliveršek in? Ja, pol pa je vzal svoje smučarske rokavice, pa od malega, pa je Kocbeka vun na hodnik potegnil, pa z onim trakom okrog potegnil, pa je rekel, da je to provizori ring. Pol si Kocbek, sveda ni hotel rokavic gor dat, pa tak ne mogel, ker sem oble premale. Ja sem za šeflo mogla po ograj gor, po gelendru vdarit, ker zvonca ni bilo. Te pa ga je sperve zahaklo, a človek spuščene roke imel. Kaj spuščene, če je bil, pa kaj ti govoriš? Nis ga nič prisilo, on je bil v ringu, no, hotel je to reči, tako jaz. Če pa v stanovanje ni mogel, če si mu pred vrati potegnil, to ti trak. Se ni res, ne to piši, no, ker ni res, ti pravi. A to tudi ni res, da pol, ko je na tleh ležal, si ga hotel še enkrat zaključit, pa sem jaz vrgla belo brisačo, no da sem prekinila. Kaj imaš ti za meta, če smo zmagali mi, namesto bi mu štela, kaj imaš za meta ti? Pa če človek dihal, več ni. Kaj ni bilo res? Kaj ni bilo res, še zdaj sem cela masna, ker sem te mogla z vazelino mazat, do pasa nagi, stav na hodniku, vete kaki prizor je to bil, pa stare od kovinara, to te telovatke si je gor navleko. Gospa Pliveršek, ki pa je gospod Kocbek zdaj? Ja, Vera je, no, z njim v sobi mu obkladke daja, se reveč k sebi ne pride. In pol se je to zaključilo zadeva? Ja ne, pol pa je še na mene bil živčen, ker nisem imela nobenega pasa z veliko šnolo, da bi dvignil gor, da bi bil šampion. Zmišljuje si zgodbe, ne pi, zgasni ti to. Ja, dobro, hvala lepa, drage dame in gospodje, da se ne bo zabite resnice, ni prenica, pa vendar, mar si komu smrdi. Ne sporazum, samo.